Letnega srečanja prejemnikov certifikata Excellent SME Slovenija, ki ga je 1. decembra 2015 pripravila Gospodarska zbornica Slovenije, se je udeležilo več kot 100 imetnikov tega certifikata odličnosti za mala in srednja podjetja. Tokrat so bile prvič podeljene nagrade 15 podjetjem in podjetnikom, ki so uspela pridobiti certifikat 3 leta zapored in imajo v zadnjem letu tudi najvišjo bonitetno oceno 10 po metodologiji družbe COFAS. In kaj je ključno za uspeh njihovega podjetja? Predvsem, da postavljamo svoje sodelavce, zaposlene v spredje in da vedno težimo k naprednim inovativnim rešitvam, ki pomagajo našim uporabnikom k učinkovitejšem poslovanju in sprejemanju boljših poslovnih odločitev. Podjetje mora biti nek razum, vse skupaj eno igran tim in veliko novih izzivov. V prvi vrsti mislim, da je to dolgoletna tradicija, potem pa izkušnje, kakovost, predvsem pa v okviru družinskega podjetja. Vzorno delujemo in bomo tudi še naprej lahko tako zgledno, ker imamo odlično vodstvo. Ključno za uspeh našega podjetja je predvsem investicija v znanje, v prenosih najnovejših tehnologij in v stalnem izobraževanju. Vlaganje ustvarjenega dobička v kadre in razvoj, ves čas obstoja podjetja, pravočasni in pravilni odzivi na spremembe na dinamičnem telekomunikacijskem trgu ter financiranje rasti podjetja v pretežni meri z lastnimi sredstvi brez pretežnih oziroma prevelikih zadolževanj. Trudim se, da bi trende, ki so na trgu, da bi jih nekako spremljal in to potem nekako v strankam dal te novitete predstav in tudi delov. Ne. Fotona je zavezana ambicioznemu cilju, da proizvaja, razvija in trži pod svojo blagovno znamko najbolj zmogljive in najbolj zanesljive laserske sisteme na svetu. Da smo izredno inovativni, ogromno delamo na tem, pa predvsem, da imamo prave sodelavce. Sodelavci, ki vejo, kaj želimo doseči in vsak dan dodajajo svojo dodano vrednost v zgodbo. Ključno je bistvo nadaljevanje tradicije, se pravi investicije v znanje in pa fleksibilnost do naših kupcev. Naše podjetje je uspešno predvsem zaradi našega ustanovitelja in direktorja, dr. Francija Šalamuna, ki svojo neumorno energijo že več kot 20 let vlaga znanje in vse izkušnje v podjetje. Zbral je tudi čudovite sodelavce in tako da s poštenim odnosom do dela, odgovornostjo nudimo maksimalno pri storitvah na področju medicine. Mislim, da je ključnega pomena to, da imamo predane zaposlene in pa stranke, s katerim imamo partnerski odnos, kar pomeni dolgoročno sodelovanje. Posebni gost srečanja je bil odlični slovenski smučarski skakalec Jurij Tepeš. Kateri skok v karieri vam je do sedaj najljubši? Najljubši mi je zadnji v planici, tudi najdaljši je bil, 244 metrov mi bo sigurno vedno ostal v spominju. Certifikat Excellent SME pomeni verodostojno priznanje za preteklo dobro delo, omogoča večjo prepoznavnost v poslovnem okolju in hkrati spodbuja dobre in etične poslovne običaje.